Bo Protekt znižal najemnino? Energetska obnova metliške osnovne šole. Cesta zdaj bolj varna. Dober večer. Januarja 2014 bosta minili 2 leti od preselitve Rica v rumeno stavbo na Topliški cesti, najemna pogodba sklenjena junija 2011 med občino in podjetjem Protekt Dolenjska pa še vedno buri duhove. O spremembah pogojev v pogodbi sta danes govorila župan Alojzij Muhič in direktor Protekta Dolenjska Matija Bradač. Bradač je po sestanku povedal, da so občini že lani odobrili 20-odstotni popust pri plačilu najemnine za rumeno stavbo in 103 parkirna mesta. Ta po njegovem mesečno znaša približno 22 tisoč evrov neto, od tega 14 tisočakov za Ric. Ric zaseda dejansko 64% teh prostorov, vse ostale do 100% zasedajo ostale službe in so namenjeni ostalim službam. To pomeni, da ti poslovni prostori iz ZTC Portoval niso izključno namenjeni Ricu, ampak samo v določeni višini. Zato so, tako Bradač, podatki objavljeni v medijih, ki govorijo o zneskih v višini slabih 600 tisoč evrov letno, izkrivljeni, saj je vedno izpostavljen le Ric. 26 tisoč je najemnina plus stroški, nič nimamo ločeno, koliko gre za Ric in koliko gre za ostale najemnike, ampak mi imamo kompleten objekt v najem. Muhič poudarja, da je strošek konkretno za Ric previsok. To ni strošek, ki ga povzroča Ric s svojim delovanjem. To so parkirišča za vse kupce Tuša, za vse gledalce kinopredstav. Zato je danes Bradaču predlagal znižanje najemnine za celotno stavbo za 12%. Na to načeloma pristajamo, bomo podali pisni odgovor, moramo zadeve proučiti. Za nas pa dolgoročno to kot firmo tudi ne promeni propad ali insolventnost, tako da definitivno bomo poskušali na nek tak način pomagati. Za odgovor imajo teden dni časa. Prvi mož novomeške občine je po sestanku z najemodajalcem povedal, da ni prepričan, ali bo ta pristal na 12-odstotno znižanje, saj se danes ni bil pripravljen pogajati. Če se znižjo ceno, ne bo strinjal, je zgolj ena pot. Razveza najemne pogodbe, poudarja Muhič. Razveza pogodbe je bodi si sporazumna, bodi si jo odredi sodišče. Po mojem mnenju je ta pogodba prav gotovo za proračun previsoka. To pomeni, da je tudi na nek način neprava in v tem pogledu jaz se bom na vse načine trudil, da jih bomo razveljavili. Muhič je na današnjem kolegiju občinske uprave jasno izpostavil, kdo je pripravljal pogodbo. Gospe, ki so to pripravljali, so si že iskale pač odvetniško varstvo. Tako da neč... Gospoda upanje na zraven, sam gospe. Ja, normalno, da ne, ker ga ni več opiši. Muhič je še potrdil, da že imajo ponudbe za selitev Rica drugam. Se bomo strinjali s selitvijo v prostore, ki so v lasti mestne občine, kajti to bo za Ric v relativno kratkem času, od decembra 2006, že tretja selitev. Stroški zaradi selitev so izredno visoki tudi za Ric, podarja Gašpršičeva, zato se mora ta zgodba enkrat končati. Odvisna družba novomeškega farmacevta Terme Krka zmanjšuje stroške in vlaga v razvoj. Tako so že aprila na Otočcu odprli pustolovski park, v Dolenjskih Toplicah so zgradili novo geotermalno vrtino, v Šmareških Toplicah pa bo kmalu končana obnova oziroma razširitev restauracije. Kot pravi predsednik uprave in generalni direktor matične družbe Jože Colarič, si želijo, da bi lahko odkupili otoški grad. Grad Otočec, ki je kot spomenik državnega pomena v lasti kulturnega ministrstva, imajo Terme Krka že desetletja v najemu in so van tudi ogromno vložile. Prav tako predhodniki leta 1958 in v nadaljevanju sama Krka, poudarja Colarič, ki hkrati zanika, da bi obstajalo resno zanimanje tujcev za nakup gradu. Po njegovem je skrajni čas, da se lastništvo uredi. Naj pač prodajo tole sistemu Krka oziroma termam Krka in seveda pri tem strogo upoštevajo tudi vse to, kar je bilo vloženo. In v tem primeru gre za neko simbolično kupnino in se enkrat za vse ta zadeva v zemljiških knjigah uredi.
Minister za kulturo Uroš Grilc je za našo televizijo povedal, da je ministrstvo Grad Otočec uvrstilo v načrt prodaje stvarnega premoženja države. Sprva smo razpis načrtovali za leto 2013, vendar še niso izpolnjeni pogoji, tako da bomo z razpisom poskusili leto 2014. A čaka jih predhodni korak, pravi minister. To je poskus konkretnega dogovora s Termami Krka, ki bi grad še naprej upravljale. Če pa seveda to ne bo možno, potem se bo na javnem razpisu našlo najboljšega ponudnika. Grad je sicer uradno ocenjena vrednost približno 6 milijonov evrov. To pa je tudi izhodišče za pogajanja z novimi lastniki, zaključuje minister. Potem, ko so včeraj v elektroenergetski sistem vklopili daljnovod Beričevo Krško, ki zagotavlja prenos električne energije iz več smeri, s čimer se povečuje varnost, zanesljivost in optimalno delovanje celotnega slovenskega elektroenergetskega sistema, pa so danes zjutraj v elektroenergetsko omrežje spet vključili krško nuklearko. Z vključitvijo se je začel 27. gorivni ciklus. V skladu z obratovalnimi postopki bodo v naslednjih dneh zviševali moč elektrarne. Vsa dela, ki so jih opravili v tokratnem remontu, so izvedli kakovostno, poudarjajo v Krškem in predstavljajo dobro podlago za varno in zanesljivo obratovanje v prihodnje. V osnovni šoli Metlika, ki jo skupaj s podružnično šolo Suhor obiskuje 583 otrok, so danes s krajšo slovesnostjo obeležili zaključek energetske obnove njihove šolske stavbe. Potekala je v dveh delih. Že lansko leto smo zamenjali okna in to na matični šoli tukaj v Metliki in tudi na podružnični šoli Suhor. To leto smo se pa lotili prenove naše kotlovnice, ki je prej bila na kurilno olje, sedaj je pa na lesno biomaso. Zamenjavo oken so že v minuli zimi privrčevali okrog 15 tisoč evrov. Z novo kotlovnico pa načrtujejo, da bo ogrevanje 30% cenejše. Celotna naložba je vredna več kot 418 tisoč evrov. Dobrih 300 tisoč so pridobili na državnem razpisu, preostanek pa zagotovili v občinskem proračunu, pravi župan Darko Zevnik. V njem pa bodo morali najti še nekaj denarja za potrebe, ki jih izkazuje vodstvo šole. Želeli bi obnoviti glavni vhod. Zdaj že meseca februarja se bomo lotili prenove elektroinštalacij v starem delu stavbe. Mislim pa, da v prihodnosti bo potrebno tudi sanirati športno dvorano. Sicer pa so se v Metliki letos lotili tudi energetske obnove javne razsvetljave. Zamenjali smo nekaj čez 320 najbolj potratnih žarnic. To je ta prvi del energetske sanacije. Vse te ostale so že energetsko varčne, ne ustrezajo pa drugim zahtevam, to je svetlobnega onesnaženja in te bomo pač počasi zdaj v naslednjih letih sanirali. Za projekt zamenjave žarnic, ki je težak 180 tisoč evrov, jim je uspelo iz državnega proračuna pridobiti le polovico sredstev. Vendar, ko zdaj vzamemo račun iz leta 2012 septembra, pa september letošnjega leta, vidimo do 70% prihranek električne energije. In ta privarčevani denar bodo v prihodnjih letih vlagali v obnovo preostanka javne razsvetljave. Občina Brežice si je letos zagotovila sofinanciranje dober milijon evrov vredne preplastitve ceste Globoko Pišece iz evropskih sredstev. Črpanje denarja je bilo vezano na zelo kratek rok za realizacijo projekta, a jim je uspelo. Cesto z 900 metri pločnikov v Globokem in v Pišecah je domačemu podjetju HPG Brežice uspelo obnoviti v dobrih dveh mesecih. Lani so v sklopu tega projekta preplastili kilometer in pol ceste iz Globokega proti Pišecam, letos pa še preostalih 6,6 kilometra ceste. V Pišecah so zgradili pločnik, poskrbeli za odvodnjavanje in javno razsvetljavo. Varnejšo prometno ureditev s pločnikom so dobili tudi pred šolo v Globokem. Pred modernizacijo ceste je šola s svetom staršev opozarjala, da je križišče pri šoli za pešce precej nevarno. Dejansko nam je uspelo s talnimi ovirami, na kar so pa zaradi novega načrta te talne ovire odstranili in smo seveda danes lahko veseli in ponosni, da imamo pa drugo rešitev, torej označen prehod in pa seveda novi avtobusni postajališči, za kar je še dodatno zagotovljena varnost tako otrok kot učencev v šoli. Na pločnik z avtobusnim postajališčem so čakali 40 let, odkar je bil na relaciji Globoko Pišece položen prvi asfalt.
Imamo težave predvsem zato, ker ti večkrat dnevno imamo skupino v otrok iz vrtca, ki domuje v domu krajanov in dnevno večkrat prečkajo torej to cestišče, ki je pa v, bom rekla, vremenskih težavah oziroma v slabšem vremenu še toliko bolj nevarno. Ta odsek v Globokem je ravno zaradi številnih krožkov v šoli in v gasilskem domu, kamor zahajajo otroci in odrasli, prometno precej obremenjen. Zato je pločnik pomembna pridobitev. V Temenici pa se veselijo prenovljenih krajevnih prostorov, ki so jih ob finančni pomoči občine Ivančna Gorica obnavljali v zadnjih 2 letih. S tem so do svojih prostorov prišla tudi številna društva v tamkajšnji krajevni skupnosti. V stavbi, stari približno 30 let, imajo svoj sedež krajevna skupnost in tamkajšnja društva, predstavlja pa tudi središče vsega dogajanja v kraju. Tle se dogajajo vse, je trgovina, je bife, je center, je avtobusna postaja, je vse tako šula, pa druženična šula, kjer tudi zelo dobro se delujemo in živo. Vse skupaj je stalo okrog 60 tisočakov, več kot 1000 delovnih ur pa so opravili prostovoljno. Pri tem so pomagali vsi, predvsem pa gasilci. Vse društvo se prepletajo, v bistvu ljudje so v peti v različna okolja. In sodelujemo skupaj s krajevno skupnostjo, gasilci, športno društvo, kulturno društvo in skupaj stremimo naprej k boljšemu za boljši jutri. V okviru prenove so med drugim zamenjali streho, krajani imajo na voljo tudi 2 dvorani. Eno uporablja predvsem domače kulturno društvo, ki se tradicionalno vsako leto predstavi z novo igro. Da smo malo povečali in naredili tribuno, ne, tako da imajo v bistvu gledalci praktično vsi dosti dobre pogoje vidljivosti, ne, da jih ne boli vrat, pa tudi ta kontakt se pravi neposredni med gledalcem in igralcem oziroma med publiko in podajalcem programa je bistveno boljši. Ob domu krajanov so uredili tudi igrišče, namenjeno tako otrokom kot športnim navdušencem. November je posvečen osveščanju javnosti o nevarnostih in preprečevanju zasvojenosti, ki se ne nanašajo le na zlorabo dovoljenih in nedovoljenih drog, ampak tudi na druge oblike zasvojenosti. Vsem sta skupni potreba po doseganju užitkov ter abstinenčna kriza po prenehanju uživanja substanc. Zasvojenostjo se soočajo tudi v lokalni akcijski skupini za preprečevanje zasvojenosti Novo mesto pod okriljem občine ter Centru za preprečevanje in zdravljenje odvisnosti od drog v sklopu tamkajšnjega zdravstvenega doma. Predpostavlja se, da je vse večje in večje število odvisnikov. Tukaj število pacijentov niha, med 100 in 200. Od začetka zdravljenja mislim, da je okoli 300 pacijentov, ki so prošli skozi center, zdaj je okoli 100. K njim prihajajo ljudje, ki se želijo zdraviti, pravi Milovanovič. Koliko časa bojo tukaj odvisne od njih, od njihovog stanja? Od 3-4 leta, 5 let pa do konca življenja. Odvisno od posameznika do posameznika. Prvo nekakšen terapevtski dogovor se naredi. Zarad pacijenta, ne zarad nas, se zmeniva da se redno delaju urinski testi. Potem se zmeniva kaj se bo naprej, ali bo rabio kakšna zdravila, ali bo rabio samo substitutsku terapiju. To je z metadonom. Pomembna pa je tudi psihična podpora, da posameznik v sebi najde moč za prenehanje odvisnosti. To poleg v centru nudijo tudi v novomeškem Lasu. Pač jih tudi ta zasvojenost pahne stran od zadovoljujočih odnosov, oddaljijo se od sebe, od ljudi, od vero uspešnosti, od učinkovitega dela, zaslužka denarja in potem pač se jim zgodba zaplete in potem iščejo pomoč. Osebna izkušnja preživetja odvisnosti od prepovedanih drog je Tonijo Kočevarju največkrat v pomoč pri svetovanju. Tako da večinoma je to prednost, včasih pa tudi ne, včasih pa koga to tudi zmoti ali pa se težko recimo ne, poistoveti z nekom, ki je že uspešen pa se je postavil na noge. Ne. Pri zdravljenju in preprečevanju odvisnosti je najpomembnejše povezovanje vseh ustanov, ki lahko pomagajo posamezniku, poudarja Kočevar. Toliko smo za vas pripravili v torkovih novicah. Hvala za vašo pozornost in lep večer.